vedeli smo, da bodo šli Poljaki na tekmo trdo. Dobro, na tekmo so se dobro pripravili. Velik del zasluge za tole zmago je pa tudi fanta, ki so dobro povedali obrambo. Če grem čisto skozi tekmo, začetek absolutno ne dober. Res je, želim, da so se fante kaj naučili, tudi mi smo povedali, da je vsak dan v življenju dan za učenje pravzaprav in če so pametni, so se nekaj s te predvetine naučili, pa v drugi precej boljši. So tega smo pa samo drugo tretino nadaljevali. Jaz sem zadovoljen, druga produkcija narejena. Pa tako, kaj sem rekel, v prvi trdo na tlek, pa gremo naprej.